Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, to pot smo v rubriki Župan za vas ali voda je župan za vas v gosteh v občini Cankova. Županom Danilom Kacjanom bo tekel današnji pogovor, seveda o aktualnih zadevah in vsem. Danilo, lepo zdrav, hvala za gostoljubje, ki ste ga izkazali v vaši občini. Ja, hvala tudi vam, da ste se vzeli čas, da tudi mi majhne občine lahko povemo neke stvari, kar smo delali v letu 2020. Bova začela s tistim, kar ste povedali, Danilo. Kaj ste naredili? Veliko tega v majhni občini, ki je omejena seveda tako z sredstvi, kakorkoli drugače. Verjetno projekti, ki so vezani na državne finance, se pravi na državo Republike Slovenije, so malce zastali, tako kot vedno in vse povsod. Tiste stvari, ki pa so bile znotraj občine in v proračunu občine, pa verjetno tečejo povsem normalno in ste jih tudi realizirali v tem letu 2020. No, takole bom povedal, tudi občina Cankova v letu 2020 ni bila imuna napram ostalim občinam, kaj se tiče tudi posledic epidemije COVID, ki so na zadnje tudi krojile potek nekih dejanj, ampak trudili smo se v okviru svojih možnosti, stvari, ki smo si jih začrtali v letu 2020, bom rekel takole, jaz kot župan zdaj preveč ne bi ocenjeval, ker bodo bolj občanke in občani občine Cankova ocenjevali. Lahko pa pač povem, da več ali manj smo neke stvari izpeljali. Dejstvo je, da smo pač ena mala občina, mi imamo v tem trenutku največjo težavo, da imamo število prebivalcev zelo malo, imamo se jih samo 1800, imamo 8 vasi in v bistvu, bom rekel, interesov je ogromno, tudi potreb je ogromno. V najboljši meri sem se skupaj z občinsko upravo in z občinskim svetom trudil, da pač izpeljamo stvari, ki smo si jih v letu 2020 zadali. Mislim, da smo zelo lepo uredili igrišče za umetno travo pri osnovni šoli Cankova. Prav tako smo renovirali atletsko stezo pri osnovni šoli Cankova. To govorim predvsem zaradi tega, ker imamo drugače pogoje, kaj se tiče vadbe, telovadbe v občini Cankova slaba. Telovadnico imamo zelo staro in temu primerno mislim, da je ta pridobitev za mene, ker jaz vedno govorim, da je zelo pomembno, da so ljudje, predvsem psihofizične zmogljivosti na prvem mestu, da polči imajo tudi to, so v nadaljevanju lahko tudi dobri delavci, dobri dijaki. Ampak tu smo lepo vse naredili in je bila v letošnje leto zelo majhna možnost tudi tega koristiti, kar se je bila posledica COVID. Uredili smo, po mojem mišljenju, zelo lepo pokopališče na Cankovi. To smo uredili skupaj z vasjo Skakovci, ker pač imamo skupaj pokopališče. Naredili smo ulično razsvetljavo v celotnih domajincih, ker mislim, da jaz bi bil zelo vesel, če bi lahko danes rekel, da bomo v najkrajšem možnem času izgradili pločnike, ampak vem, da to ni realna slika. Ampak da smo bar tem ljudem, ki se dejansko populacija tudi stara, na ta način omogočili, da bodo lažje tudi v večernem času šli mogoče kaj ven. In predvsem tudi za samo varnost, kaj se tiče cestno-prometnih zadev, da ljudje bar na tem način, v domajincih smo tudi še uredili eno zadevo okrog kapele. Tako da zadeve tečejo, tudi tu v Gospodski ulici smo morali neke zadeve v zvezi z vodovodom rekonstruirati, tako da tudi tu je v zaključni fazi. Skratka, kar celo paleto nekih stvari smo izvajali in ljudje bodo na koncu tisti, če bodo povedali, jaz mislim, da bodo, ker slabše ni kot je, ampak je samo boljše. Prav tako ne smem mimo tega, da smo tudi podelili koncesijo za biomaso, da je to investicija skoraj 630 tisoč evrov, da je tudi to v zaključni fazi, tako da smo tudi na ta način dolgoročno zagotovili ogrevanje predvsem teh vitalnih objektov od šole do vrtca, do trgovine in tudi kar nekaj zasebnih hiš. Tudi ta zadeva je v zaključni fazi, tako da moram reči, da za eno malo občino Cankova vem, da potreb in interesov je bistveno več, ampak v trenutni ekonomski situaciji, kot tač smo, smo delali z roko v roki. Imeli smo tudi precej težav, kaj se tiče sklicovanja seje občinskega sveta, ker smo jih morali kar nekajkrat predlagati, tudi zdaj zadnjo sejo, kjer smo hodili tudi sprejeti proračun za leto 2021, nam razmere v zvezi z COVID-om tega niso dovoljevale. Jaz upam in pričakujem, da do konca leta, da se še bo ta zadeva, ker smo že imeli sejo sklicano in že tudi preloženo,
da bomo jo lahko izvedli, ker nam če žalost, če ne bomo morali v letu 2020 imeti več seje, bo moral tudi izdati odlok o začasnem financiranju občine. Skratka, tudi bom rekel, najbolj sem bil razočaran, ker smo imeli celotno dokumentacijo od gradbenega dovoljenja do vsega za izgradnjo novega vrtca na Cankovi. Zadeve so nam zelo dobro kazale, ampak konec meseca februara je država preklicala razpis. Skratka, jaz upam, da ta razpis v prihodnje tudi bo. Dokumentacijo imamo, tudi zemljišče smo uredili, tako da nas tudi na tem področju, tudi tu smo odkupili eno hišo, galerijo, Pavlovo hišo, kjer nameravamo narediti večnamenski prostor od galerije do podobnih stvari, da bodo se ljudje lahko vzdrževali. Tudi tu smo se prijavili na razpise, razpis še ni bil obravnavan, pričakujem, ker smo partnerje v projektu LAS, da bomo v letu 2021 tudi to zadevo uredili in da poskušali smo pač, tekoče vzdrževalna dela smo pač morali delati, koliko se je dalo. Tudi v Kraščih smo imeli eno malo večjo rekonstrukcijo čistilne naprave v romskem naselju, ker je pač sistem ni deloval tako, kot bi mogel. Mi smo majhna občina in bom rekel, smo imeli javne delavce in še jih imamo danes, kateri so bili zelo pridni. Letos nas je mati narava tudi obdarila z veliko število košen. 7-krat smo morali kositi, tako da bomo 7 pokopališč, da bomo marsikaj in moramo vejo, da so bili delavci pridni. Čeprav mi zunanje opazovalce večkrat si mislimo, da nič ne delajo, kar pa ne drži. Danes je te take delovne sile, kot sem jaz imel danes tu kot sodelavce in ob tej priliki se bi jim tudi zahvalil. Tudi smo več ali manj vse stvari delali v lastni režiji, vse obcestne jarke smo kosili sami. Tudi ogromno nekih stvari smo že začeli pri obnavljanju obcestnih jarkov. Vem, da vsi naenkrat ne morejo priti na vrsto, zdaj pač delamo sistematično tam, kjer so najbolj kritični tisti odseki. Ampak sem prepričan, da dolgoročno bomo v tem še malo pa bo 2 leti, kaj sem tudi župan. Jaz mislim, da smo kar nekaj stvari naredili, nismo nič kaj obljubljali. Najbolj zaskrbljujoča zadeva v tem trenutku, bom rekel, za mene še je vedno ta ljubljeni vodovod v Gerlincih, ki ga že govorimo leta in leta. Jaz mislim, da zdaj je tako daleč, da po mojem mišljenju je še samo vprašanje časa, kdaj bomo ga začeli. Morali bi ga že letos, ampak jaz pričakujem, da definitivno drugo leto se mora začeti, ker če ga drugo leto ne bomo začeli, do leta 2023 ga ne bomo končali in ne bomo upravičali do teh sredstev, ki so namenska. Vendar pa tudi pri tem vodovodu vem, da bomo še imeli v nadaljevanju ogromno težav, ker zdaj sem tudi dobil oris izračuna našega vložka za vodovod v Gerlincih. Ko sem videl številko, sem bil malo zaskrbljen. 450 000 evrov nekje bi ne bila cena, ki bi jo morala sofinancirati občina kot takšna. Ne. Na naš proračun, moram tako povedati zdaj vsem občankanjem občana občine Cankova, da je to zelo težka številka, da v Gerlincih imamo samo 85 hišnih številk, da je konfiguracija terena pač takšna kot, kot je, ampak jih moram zagotoviti, da ti ljudje vodovod morajo dobiti, da ti ljudje ne smejo biti zakaznovani naprav ostalim občanom in občankam občine Cankova, ki že vodovod imajo, da cena za njih mora ostati ista, kot je bila predhodno za tiste, ki so že pridobljeno pravico dobili. Vsi skupaj bomo se morali potruditi, poiskati neke vire dodatne, ker sami, kot takšna majhna občina, iz tega naslova 450 000 evrov, bom rekel, nismo zmožni, da bi to realno plačali, ker če bi delali samo to, pol lahko vse ostale zadeve končamo. In mislim, da nas čaka pri tem še kar marsikaj, bom rekel, marsikateri pogovor, marsikatera tudi strpnost, predvsem razum in tudi pričakujem, da država bo ikrat morala razumeti, da te male obmejne občine bi bistvo v tem trenutku, če ne bo imeli prebivalstva, ne bo imeli nič, bomo na koncu imeli samo lepe objekte, brez ljudi in da bo v tej smeri tudi mogla prisluhniti, ker danes je res nedopustno, ko se izvaja pouk v osnovnih šolah, do srednjih, do fakultet, nadaljavo, da ogromno naše področje občine Cankova še nima optike,
da marsikateri dijak zaradi tega je oškodovan. Tudi ne nazadnje, še marsikateri učitelj, ki od doma tega ne more delati. Skratka, tudi na tem nivoju, vem, da je to ekonomija, ampak država bo morala najti sistem pa način, kako bo tudi te obmejne kraje, ki so lepe. Jaz bom rekel, kot župan občine Cankove, sem ponosen, da živim v vsake lepe občine, ker ogromno hodim tudi po svetu, pa moram vedno povdariti to, da tako lepo, kot mi živimo, ne živijo nikjer. In da bo država na tem nivoju morala tudi, ker mi kot taki nismo sposobni narediti optike same v dobenem primeru. Prav tako še ogromno gospodinstva nima kanalizacije. Sem pripričan, da moja vizija pa želja je dolgoročno, predvsem da individualne čistilne naprave, ker se bojim, da taki sistem, kot je zdaj bil, da ne bo vzdržal. Prav tako pričakujem, država sicer nekaj obljubila tudi sedaj, da tiste občine z romsko populacijo bi dobile malo večjo glavarino, kar do zdaj ni, ker je vedno bilo prepričano, da Romi dobijo vedno nekaj več, kar ne drži, Romi dobijo totalno enako kot ne Romi, tako socialne transfere in tudi vse ostale prihodke. In mislim, da je to zelo pomembno, da tudi povdarim, ker v moje občini v 8 vaseh živi kar v 4 vaseh romska populacija v zelo dobrem sožitju z vsemi ostalimi prebivalcami, kar sem ponosen, kar drugod v Sloveniji ni glih dober primer in dobra praksa. In da predvsem na tem nivoju moja želja je, da bi čim več ljudi ostalo doma, da bi, mi imamo v tem trenutku 117 hiš praznih v občini Cankova, kar je zaskrbljujoča zadeva. In predvsem je to verjetno posledica tega, ker se ne znam predstavljati, da bi mladi ostajali v teh krajih, če ne bodo imeli dostopa do interneta, če ne bodo imeli dostopa do zdrave pitne vode, kar je neobhodno potrebna zadeva, če ne bodo imeli urejene osnovne infrastrukture. Jaz moram takole povedati, občina Cankova kot takša sama, verjetno se vse ostale občine soočajo z istimi težavami kot mi. Mislim, da država bo morala prepoznati, da niso samo mestne občine in primestne občine tiste, ki nam pomenijo dodana vrednost v družbi, ampak po mojem mišljenju je v Sloveniji pomemben vsak občan in vsak državljan, ki živi v tej naši lepi Sloveniji. In da COVID, kriza, ki nas je prizadela v leto 2020, si pred leti sploh dobro ni znal predstavljati. Jaz upam, da ta kriza ne bo trajala dolgo v nedogled, ampak sem pa prepričan, ker moje stališče je vedno bilo medsosedska pomoč, to je najbolj pomembna za človeka, kar pa danes več ne zdrži, ker se danes že sosed soseda boji. In jaz pričakujem, da ko bo ta situacija tudi se umirila, da sam tok normalnega življenja ne bo glih tako samoumneven in da bo morali predvsem tisti, ki tudi smo odgovorni nekje za to, poskušati, da bo ta prehod najlažji, da bodo ljudje kljub temu spoznali na koncu, da ni vse v materialnih dobrinah, ampak da je predvsem pomembno, da se ljudje spoštujemo drug drugega, da ljudje pomagamo drug drugemu. Samo na tak način bomo lahko lažje prebodli to zadevo. Upam, da gospodarska kriza ne bo prevelika. Jaz se predvsem gledam tudi, ki prihajam iz občina, del tudi na Goričkem predelu. Ogromno naše delovne sile je zaposlene tudi v Avstriji in se nam zna tudi zgoditi, da tudi v Avstriji ni in tudi v Nemčiji in tudi drugod po svetu ni rožnata situacija, da bi lahko kar nekaj ljudi izgubilo delo. In če ti ljudje pridejo domov, imajo dejansko lepo vse urejeno, ampak mislim, da kar zajetne vsote kreditov. In država bi morala imeti v umu in v strategiji tudi to v obziru, ker se nam lahko zgodi en velik kolaps. Na to moramo biti pripravljeni in ljudem tudi v bistvu ne jih strašiti, ampak jim pač povedati realno sliko, kako ali kaj nas v prihodnosti se čaka. Jaz osebno bom rekel takole, najbolj sem zaskrbljen za najmlajše. Predvsem ta pouk se nadaljavo, ker če bodo se zasedeli, ne, bomo imeli dolgoročno hude težave. Je pa tudi res, da vsak posameznik med nami v družbi mora imeti toliko odnosa in tudi odgovornosti, da vsakega občana in občana, ne samo občine Cankova, ampak celotne Slovenije in tudi drugod, če sebe ne spoštuješ, spoštuj bar druge.
v bistvu maske in tudi ostala priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje izvajamo predvsem zaradi tega, ker verjetno ne želimo slabo niti sebi, niti drugemu, ampak če že slabo želiš sebi, si naredi to, ampak druge puste, da normalno zaživijo. Skratka, tudi, bom rekel, zdaj smo v takem mesecu decembru, res, letos so bili, niti občinskega praznika nismo morali imeti. Skratka, vse je bilo neke specifika, vsi smo se učili in še učimo. Jaz upam, da se ne bomo več dolgo učili. Neke stvari smo se naučili v tem trenutku na občini Cankovo, tudi, bom rekel, delo poteka normalno, ampak več ali manj so ljudje, ogromno delavcev je na čakanju na delo. Imamo delovno skupino in ljudem nudimo najosnovnejše, kar pač potrebujejo, ker je ogromno ljudi samih. Ogromno ljudi si ne more priti več pozdravila, ne more nič in to smo jim vedno na razpolago. Pomagamo tudi pri nabavi kakšne hrane. Skratka, aktivnosti kljub temu tečejo, ni zamrlo. In glede na to, da je pač res, kot sem že omenil, letos ni bilo nekega martinovanja, ni bilo miklavža, ni bilo nič. Skratka, jaz upam, da ljudje ne bomo te tradicije pozabili, da bomo na naslednjih letih, ko se bo zadeva normalizirala, lahko nadoknadili. Zato smo pa tudi, bom rekel, v samem središču občine in tudi ob cesti kljub temu okrasili ta naš park, ki je park vseh občank in občan občine Cankova. Tu so nam tudi individualno pomagali z donacijo pri nabavi sveč, lučk in tega. Jaz mislim, da imam park zelo lepo okrašen. Vabim vse občanke in občane občine Cankova in tudi širše, naj v večernem času pridejo pogledati, kako imamo lepo urejen park. S tem, da bi pač ob tem apeliral na njih, da pa kljub temu upoštevajo navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. In se moramo ob tem res zahvaliti tudi eni lekarni na Cankovi, ki nam je z svojim donatorstvom prav za namen okrasovanja parka na Cankovi pomagala. Prav tako cvetličarka Helenca iz Cankove, ki nam je marsikatero zadevo naredila prostovoljno, tako da ljudje, predvsem občanke in občani občine Cankova, ne vedo, da to ni bil denar iz proračuna, ampak so ljudje, tako da ne bo vse samo temačno, tudi nekaj svetlega. In če smo zdaj že pred koncem, bom rekel takole, ne. Ne glede na to, v kakšni situaciji smo, vam želim predvsem vesele božične praznike, srečno in uspešno novo leto. Spoštujte sebe, spoštujte druge, ne obupajte, tam, kjer je želja in volja, je tudi rešitev in sem prepričan, da v leta 2021 se bomo verjetno pogovarjali o lepših stvareh, pogovarjali pa bomo se lahko samo o lepših stvareh takrat, če bomo sodelovali, če bomo več ali manj tudi strpni drug do drugega, ker samo na tak način bomo lahko reševali težave, ki so pred nami in če bomo to upoštevali, sem prepričan, da bo Slovenija šla še naprej in tudi občina Cankova predvsem z željo, da bi v leta 2021, ko bo konec leta, govorili, da se je v občino Cankovo priselilo bar 200 ali 300 občanov in bomo tako bistveno bolj veseli. S tole lepo mislijo in seveda čestitko in željami župana Danila Kacjana, župana občine Cankova, tudi zaključujem današnji pogovor v oddaji Župan za vas. Cene gledalke in gledalci, takole skozi naše oddaje spoznavate tudi tiste majhne obmejne občine, demografsko ogrožene. Jasno, ne vemo, kaj bo prinesel post-Covid v prihodnjem letu, pa vendarle želim vam vse dobro, predvsem zdravja in srečno do prihodnje oddaje.